Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep, prisrčen in hvaležen pozdrav v oddaji Čajanka za dušo, kjer se nam zopet obeta en zanimiv pogovor, zanimiva tema, seveda meni pa odličen čajček. Vas vabim, da ostanete v naši družbi, kajti danes bo tekla beseda o branju dušnega zapisa z Aleksandro. In če vam malce razložim, kako to poteka. Na eni strani ste vi kot klient, na drugi strani pa Aleksandra, ki brez vprašanja, brez razlage, brez da bi karkoli vedela o vas, začne z branjem vašega dušnega zapisa, pri tem pogovor snema in si zapisuje. In kar malce neverjetno se zdi, da lahko nekdo, ki te popolnoma ne pozna in nima nobene razlage in nobenega odgovora na vprašanje, tako natančno opiše vašo dušo, vaše dušne vzgibe, hotenja in pomanjkljivosti. In vse to zna, zmore in tudi dela naša gostja Aleksandra Winkler-Drole, ki je že redna gostja v naši oddaji in se jo zopet veselimo in z velikim veseljem jo pozdravljam. Aleksandra, lepo pozdravljena. Živijo. Ja, veliko pošte, veliko povratnih, pozitivnih informacij se nabira v naši režiji in tudi na vašem spletnem portalu o regresoterapiji, o kvantni hipnozi, pa vendarle branje dušnega zapisa. Zakaj takšno zanimanje za to? Ja, to se tudi jaz sprašujem. Dejstvo je, da je to stvar, ki je čisto vsakmu dosegljiva, da je to zelo enostavno, da naredim kar preko telefona. Preprosto mobitel, ki ga ima vsak. Ne glede na to, kje je kdo, mora pa biti doma, v miru, ne voziti avta, to je dejstvo. In še to bi rekla, snemajo in pišejo si sami, ker jaz to ne utegnem več. Pred leti sem še delala, začela sem s pisno obliko, tako da sem za enega človeka rabila pol dneva, a zdaj pa v pol dnevi naredim 4-5. Skratka, to naredite kar preko telefonskega pogovora ali pa Skype, tako da me še vidi, da me lahko sam posname. To je pač najboljše, da si zapisuje. Dejansko uporabljam nihalo in grem noter. In gledam njegovo dušo. Karkoli bi mi človek povedal, ne vem, sem mama, samohranilka, ali ne se ločam, ali ne se ne, ali ne to, imam probleme s tem. Vse bi me oviralo. Najbolje, da ne vem nič in da človeka ne poznam. Oziroma, če že malo vem, boljš, da ne vem, ker moram vse to izklopiti. In ja, na kar berem, traja to pri moških 30, pri ženskah 40 minut, ker jo že čutim zadaj, kaj bi rada vedela in tismu področju dam več poudarka. No in ali lahko vsakemu preberete dušni zapis? V bistvu ne. Skoraj vsakemu bi rekla, med nami je 98% pozitivnih duš, tako da enkrat na leto naletim na negativno dušo in to ne zmorem. Če ima človek negativne namene, če ima človek preveč laži in da je v bistvu negativna duša, tako da dela škodo sebi in drugim, da je destruktiven ali pa samo destruktiven, ne morem. Ne morem brati tudi, če je človek pod vplivom alkohola ali droge, ker to ne pokaže njegove pristne duše. Jem par takih ljudi, v glavnem v enem letu dobim enega ali pa dva, ki pač ga odklonim. Tako da res vsi ostali, 98,5% ljudi ali pa tisti, ki že vejo, kaj lahko, komu lahko, to enostavno se lotem brati in mu že na začetku povem, da ne me ne prekinja, ne me ne ustavi k meni, ki se opre, ker jaz dobivam slike, seveda si pomagam z nihalom. Imam eno shemo, po kateri delam, imam en referenčni okvir, tako da vsak dobi enako.
enako schemo, enaka področja, časovno sem tle 5 minut plus minus, pri komu več ali pa manj. Dejansko pa to traja 1 uro, zadnjih 20 minut pustim za pogovor, da pač, ampak zanimivo, ljudje imajo že vnaprej neka vprašanja, ko pa, aha, se to sem že zvedla, zdaj pa mi je jasno, zakaj se mi to dogaja, ker sem mi že odgovorila, ne? Recimo že vejo. No, omenila ste negativne duše. Ja. Kako jih prepoznate? Ja, negativne duše jaz odčitam. Jaz odčitam. Ta prvo vprašanje je, ali imam dostop do dušnega zapisa te in te osebe. In tako, ko pravim, pri skoraj 98-99% ljudi je odgovor da. In potem grem naprej z drugim vprašanjem, ali je duša pozitivna. In rabim spet odgovor da. Če mi nihalo zaniha kot odgovor, recimo jaz točno vem, kdaj imam da, kdaj imam ne, zdaj nihalo ni čisto, ampak ga je treba preočistiti, točno vem, aha, glih takole recimo gre, to pokaže mi odgovor da. In to tudi učim ljudi, kako to delajo, tako da kdor bi se rad naučil, naj me najprej preizkuša, kako njega, brez da karkoli vem, odčitam, potem navdušenci pa pridejo na tečaj. Se pravi, da se lahko branja dušnega zapisa nauči vsak? Vsaka pozitivna duša, vsak dobronameren človek, ponavljam, ne sme biti na drogi, na alkoholu, ne sme povzročati škodo sebi ali drugim, ne sme biti slabonameren človek. Ne more biti človek preprosto dobrega srca, tle ne rabi nobenih nekih sposobnosti, mnogo znanja, neke rejki so mi še precej ovira, ker rejki pač moji učitelji ne odobravajo. Niti Sai Baba, niti Sadhguru in mnogi drugi veliki mojstri, indijski mojstri, tudi moji učitelji niso navdušeni nad raznimi energijskimi tehnikami, ker povzročajo zmedo, ljudje potem mislijo, da so neko uslugo naredili, v resnici so nekaj še bolj zapacali, nekaj se jim zdi, da se je rešilo. Tako da najboljši so ljudje, ki bi se radi tega naučili, ki so preprosto navdušeni in bi radi ali pomagali sebi, ali imeli hobi, ali pa kasneje kot poklic. No in kako to poteka? Stranka te pokliče, midve se že poznava, zato se tikava, ne? Stranka te pokliče, se naroči in kaj mu... Ni niti naročila, se pravi, ko ima plačano, pošle SMS in zdaj odvisno od urnika. Jaz imam urnik na spletu, ker to, kar obljubim, da je danes urnik, bo lahko čez mesec, 2 drugačen urnik. No, urnik pa vidijo na www.omgarden.si. Ja, vidijo urnik, vidijo namen plačila, nakazilo, ni treba pošiljati nobenih potrdilov v plačilu, ker to že takoj vidimo, ker bi mi sam zmedo delali. Se pravi, doma se usede, pošle mesečin, v roku pol ure je zagotovo na vrsti. V primeru, da imam zadnji 3 meseče, pol temu, tretjemu, drugemu in tretjemu odgovorim, da bo čez 2 uri ali pa 3 na vrsti. Tako da gre lahko mod ven, se pravi, lahko zjutraj, lahko popoldne. In kaj potem poveš stranki v tisti 1 uri? Kaj mu poveš? Kaj jim povem? Ok, super. Se pravi, prvo začnemo, ponavadi začnem, prvo odčitam energijo duše. Recimo imamo inovatorje, imamo zemeljske duše, imamo, ko bi se rekli, v katerih življenjih je največ preživela kraljica, kralj, ali so bili to bolj modre krvi, ali so bili, ne vem, ali je napredovala skozi energijo dela. Se pravi, katera vrsta karme jo spremlja njeno dušo, to je čez vsa življenja, kaj je tisto ta glavno. Potem grem, opišem, kaj se je zgodilo v prejšnjem življenju, običajno je to prejšnje, ali tisto življenje, lahko so tudi 2 ali pa 3 par nazaj, ki ima velik vpliv na to življenje tukaj in zdaj. Kaj se je tam dogajalo? Recimo zdaj, če čisto tako povem primer, imela sem enega moškega in sem mu očitala, da je pohajal po svetu, da je
delal v gledališču, bil je stand-up komik oziroma neke vrste gledališki igralec, dosti improviziranja je bilo in ker je bil zelo uspešen in ga je ta poklic zelo srečeval, je pa zanemaril svojo čustveno, ja, ni imel niti družine, imel je ljubezni od danes do jutra, iz kraja v kraj, se pravi en mesec v enem kraju, drug mesec v drugem ali pa državi in menil je ženske kot spodnje hlače. In povem se to naprej in vidim, da je potem grem vrsta karme, ampak hudega pa ni delal, se pravi lepo je živel, zabaval ljudi, osrečeval je množice, kar je bilo karma plus, razočaral je čustveno mnoge ženske, po uporabi zavrzi, nekaj tako je bilo njegovo pravilo, energijsko, to sem očitala, in v tem in polk pridemo vse do konca, vaše vprašanje, ja, zdaj imam eno čustveno zmedo, zdaj ne vem, kaj ne naredim, zdaj sem v situaciji, ko imam pa eno veliko ljubezen, pa ne se ločim ali ne se ne. Aha, evo ti, a se zastopva? Se pravi, aha, a ste zdaj razumeli, kar sem vam povedala, zakaj ste, to se je zgodilo mu v predprejšnjem življenju, zakaj recimo zdaj predprejšnje življenje ima veliko vpliv, pa je bilo eno umestno življenje, ki ni imelo nič posebnega, da bi se razreševalo in zdaj v tem življenju srečuje tiste velike ljubezni, ki jih je imel kot karizmatičen, ekstremen neki igralec, vse so tako, no vse so bile zaljubljene v njega, ogromno oboževalk je bilo en par, pa res tistih. No, zdaj pa ste vi tisti, ki ne ve, kaj ne naredi. Zdaj, prej ste bili hladnokrvni, zdaj je pa naloga, da vse ta čustva na en način posortirate, da ne moreš kar pustiti eno tam pa iti, pa ona te čaka, pa ne ve, kaj lahko pričakuje. No, in ko pridem do konca zgodbe, točno razumejo ljudje, zakaj se jim nekaj dogaja, dobesedno jim je postane logično. No, pol odčitam ta drugi začnem s prejšnjim življenjem, na hitro pridem v to življenje, ki to najpomembnejšega živimo, vrsta karme. Zdaj v knjigi Akaški zapisi, osnove dušne matrice, opisujem 4 vrste karme. Najbolj blaga je zemeljska, potem imamo ognjeno, potem je vodna in potem je zračna. In v teh 4 vrstah karme, katera vrsta karme, odčitam to in mu razložim, katero od teh, glede na to, kaj je dolžen, to je približno tako, kot da bi na banki si dolžen jurja ali 5 ali 50. Dolg je dolg. Odplačaj ga, da se spucaš. In katero vrsto karme ima in tudi, če je najblažja zemeljska, recimo, pomeni pravi čas. Pravi čas, ne zamudi svojega plodnega obdobja. Vemo, recimo, rečem, zemlja nas povezuje z materjo zemljo, s pridelki, s kmetovanjem. Kaj se zgodi, če ne pobereš češen ali pa grozdja, ta prav cajt, čez 3 dni vse gnilo. To vsak razume. Se pravi, kaj pa, če moški ali pa ženska zamudijo ljubezen svojega življenja? Šlo, ni. Gre dragam, če obrneš hrbet. Se pravi, ne zamudi pravi čas, najbolj blaga in to se lahko preberejo v knjigi, tako da ne razlagam naprej. Pol grem na področje, denar. Kateri je tvoj najlažji način, da prideš do denarja? Tlej rečem, naj kuža pazi hišo in muca maca lovi miši. Če pa to obrneš, ne bo uspešen ne eden, ne drugi. Ogromno truda in ne gre nikamor. Se pravi, denar. Denar kot najpomembnejši, najbolj aktualen vir izmenjave energije. Skoraj vse dobiš za denar. Za ljubezen bolj malo dobim. Prej kontra. No, pravijo, da za denar lahko kupiš seks, ne moreš pa ljubezni. Lahko kupiš knjigo, ne moreš pa znanja. Z denarjem lahko kupiš hišo, ne moreš pa doma, tiste domačnosti. Se pravi, prvo področje je denar.
kako je duša ustvarjena, da najlažji način zasluži denar. Ni nujno, da to dela, ne? Ampak mu povem, kaj je njegov najlažji način. Drugo je dom. Se pravi, kakšen dom? En mu ustreza v mestu, en mu na podeželju, en mu celo predlagam, da ne si naredi hišo steklenjak, ki ima toliko tam, ali pa enim celo ustreza življenje, čim bolj visoko, na hribu ali v nebotičniku, enim bolj ob morju. In kakšen dom in kakšne preizkušnje ga čakajo doma. Dosti ljudi ima energijo elektrike na preizkušnji v domu in tako je tudi prosim, naj se vsaj v prostorih, kjer so po noči, naj ne gre elektrika niti po kablih. Se pravi, tudi v energiji doma ali pa vlaga. Enim vlaga škodi, enim pa nič. Neverjetni smo. Enim veter prepih, fajn prezrači, veter nosi obilje, ne vemo, Ajduščina, pa kako cveti, recimo brez vetra, vetrocvetne rastline se ne bi, to so pa trave. Drevesa nekatera vetrocvetna. Se pravi, tudi čebele ne bi preživele brez teh vetrocvetnih trav in pa mi ne preživeli, ker ne bi imeli nič, v parih letih bi šli. Se pravi, dom. Potem gremo na področje zdravja. Ne, brez zdravja ni nič. Kje ima najbolj šibke točke? Kje naj pazi? Za časa covida me neverjetno veliko ljudi klicalo, kot da bi sami vedeli, in točno veš, ali je grlo, ali so pljuča, ali je kakšni spolni organi, ali na kateri čakri ima največ šibkih točk. Tako da pol mu naročim, naj pazi. Jaz nič ne rešim s tem branjem dušnega zapisa. Človek dobi samo informacije, ne pa rešitve. Opozorite v bistvu. Ja, to enim že pomaga, ampak eni bi radi več. Ampak pol lahko nadaljujemo. Zdravje. Za zdravjem je področje transformacije. Se pravi, to je kuno, ki se z gosenice v metulja preleviš in to je recimo, vsi smo se, recimo tisti, ki imamo otroke, prej si deklica, pa si mama, in tu je že neka naravna transformacija, še dobiš energijo mame, materinsko, samo moraš roditi, ali pa očetovsko. Se pravi, transformacija v tem našem, po mojem pomenu, pove, kje je tisto področje, na katerem bo duša dosegla napredek. Kaj mora premagati, se pravi, imaš neki izpit, tako ko imaš, se pravi, partnera moraš imeti, da napreduješ, ker se gledaš vsak dan sebe v ogledalu, takoj ti pove, si lepa, si fajn, dobro kuhaš, se znajdeš. Najbolj ti on pove. Ali pa otroka imaš, točno vidiš, kakšen si v vlogi starša, koga imaš. Recimo, ljudje okrog nas nam povejo, kakšni smo, če živimo z njimi, če smo intimni z njimi. Se pravi, se nam ogledalo v bistvu. Itak, najboljše, najbolj iskreno, recimo, če je iskrenost. Drugi nas ne poznajo, pravijo, mi pišejo na Facebooku, Aleksandra, se jaz te poznam, se midve se poznavam, ne vem, nimaš slike, ne spomnim se te, ne vem. Tako da, potem transformacija. Kje je tisto področje, kaj ne naredi, da bo dosegel napredek? Se pravi, napredujemo v šoli, napredujemo kot ljudje, ker nekaj premagamo, naredimo diplomo, rodimo otroka, se poročimo in tako naprej. Smo sodelavci, in tako naprej. Potem je področje izobraževanja ali usposabljanja. Neverjetno, mi ljudje se skozi učimo, vsaj jaz se učim, jaz še zdaj hodim v šolo. Ja, celo življenje se učimo. Naši starši lahko ne, Iz življenjskih situacij. Ja, ampak mi se moramo dobesedno učiti. Tle mišljeno prav uči se, kaj se učiš, vemo, da tudi inštrument, ne moreš ga pustiti, prav je, da moraš skozi vaditi. Ne moreš, zdaj sem se pa naučila, zdaj pa znam. Ne, ni, jaz sem se recimo strojepisja naučila. Znam, slepo pišem, tipkam, to sem se enkrat naučila in zdaj skozi znam. Mogoče, če bi, zdaj inštrument pa ni tako, tudi šport in tako naprej. Se pravi, katero je tisto področje, kam vlagati energijo, kje se učiti? To doživljenjsko. Tudi, če imam 60-letno babico, recimo mi hodijo na moj program online Ključ do duše, tu bom imela septembra spet razpis zunaj. Zdaj imam pa tisto malo šolo pred to veliko šolo, tako da
vsem predlagam, da se ogledajo čisto natančno vse na spletu, na spletni strani, ali pa pošljem, omgarden.si. Garden, tako kot om in garden kot vrt. Zato, tam pijemo čaj, se imamo luštno in tako naravno okolje imam, čeprav imam pač ta center v Ljubljani, zaradi tega, da zaradi drugih stvari, imam tudi osebne kontakte, ampak ne za branje dušnega zapisa. To pač 1 uro naredim hitro nadaljavo in če me kdo hoče videti, me gleda, me snema v živo preko Skypa. No in potem je kariera. Kariera, mislim, če fališ kariero, mislim, kar fališ, tisto ne gre. Eni imajo pa še ful več karme na enem od teh področju. Kariera, kakšen način, da uspe v karieri in zaključen z darmo. Darma ali poslanstvo. Tukaj sem tudi to lepo opisala v knjigi Akaški zapisi, osnove dušne matrice. Se pravi, kako jaz dobim darmo ven. Karma plus, karma minus je enako in darma, recimo, da ti ostane plus, tako v poslu. Toliko pride not, rečemo, prihodki in toliko gre ven, so odhodki, se pravi karma plus, karma je delovanje. Nič drugega. Dobro, slabo. Zdaj ni zdaj to zmerno slabo. Se pravi, če imaš najemnino za poslovni prostor, to je odhodek, ni prihodek in to bi bilo karma minus. Se pravi, se nismo rodile bogatim staršem, nismo imeli tako dobre karme, da bi nam podarili en velik lokal. In smo že tam, že moramo z najemnino. Ampak je dobesedno na drugi strani doprinos, kljub temu, da plačamo, ker pač lahko delujemo. Hvala Bogu, imamo dosti karme plus, se pravi, ustvarjamo dobiček, nismo na zgubi in to, kar je rezultat temu, koliko smo v plusu, to s tem lahko v smislu darme naprej kreiramo. In tega ljudje ne razumejo. Se pravi, nekdo, ki mu ostane 100 evrov, konec meseca, kam bo vlagal, kako bo živel svoje poslanstvo, kako bo spremenil kaj. Če mu ostane 1000 evrov, ima dosti več, 1000, vsak mesec mu ostane 1000. Aha, zdaj pa lahko res nekam vloži v nek svoj potencial. Tismo, ko ostane 10 000, ta bo pa hitro lahko živel svoje darmo. Se pravi, kličejo ljudje, kako ne živim svoje poslanstvo, vse ne vem, vse ne morem. Ja, sorry, kolega, imaš toliko karme minus, najprej moraš pristop plus, da lahko. Se pravi, vsak človek ne more popolnoma v celoti in to takoj živeti svojega poslanstva. Čeprav v osnovi darma, to tudi celo poglavje pišem v knjigi, čeprav so mnogi pred mano že to pisali tudi o karmi, ampak meni se zdi, da sem jaz najbolj razumljivo to ljudem povedala, tako da si oni v praksi lahko zastopijo. Ne glede na to, so to z osnovno šolo ali pa z ne vem kakšno fakulteto ali pa višjo izobrazbo. Da to tako po naše energijsko sem zastopila, kako to pomeni, ker ena besede karma, darma izhajajo iz sanskrta. In v naših besednjakov imajo to, vsaka beseda njihova ima lahko 4-5 pomenov in zdaj ti to moraš prav začutiti, kako to prevesti. No in zdaj smo pri darmi. Imamo spet v smislu darme, poslanstva našega, smo na preizkušnji, pravim ljudem, imamo sončno in senčno plat. Imamo potencijale, imamo dobre točke, močne točke in imamo šibke točke. To je kot vrt, imaš plevel, imaš rastline. Vsak mu povem, kje so. To so vaši pleveli, to so vaše kulturne rastline, ki bojo ustvarile pridelke, da boš od tega fajn živel. Manj, ko bo plevela, več ti bo raslo na tvojem vrtu. In ti si vrtnar svojega vrta, se pravi, če je bilo 2-3 mesece nazaj tak vrt, bo 2-3 mesece naprej drugačen vrt in tle pomagam. Na ta način, da mu odčitam tako nek 10-15 teh kvalitet v plus in v minus, tako da čisto vsi imamo to in vsak si reče, materej, se dosti tega na levi sem že ščisto, veš, zdaj imam sam še ne 2, res? Ja, pred leti sem pa imel dosti tega. Ja, ampak takrat vam je šlo slabše. Ja, točno tako. Če mu bilanca plus minus. Tako da ja, nikoli ni prepozno. Tako nekako to vse spravim na 30-40 minut in pol so vprašanja. Tisto, kar ga najbolj mori.
No in v rokah držim ogromno pozitivnih povratnih informacij, Ja, to je pa poglejte. največje darilo. In najbolj fascinira me, da je vsaka ocena dušnega zapisa, ki ga je Aleksandra prebrala, ocenjena 5 in vsi so fascinirani, Ja. vsi veseli, vsi, skratka, ogromno pozitivnih povratnih informacij. Vsak dejansko je fasciniran. Tako da neverjetno. Ne? V celem življenju so me ocenili z najnižjo oceno 3 in sem dobila samo 1 trojko. Še to je ena, ki sem jo kregala. Gospa, pol ure zamujate, pa popust je dobila. Kam je napisala? Ja, sej, ajde ne bo 3, ker tako, da sem v smislu grobam. Jezne, da, ker ste jo... Samo ena, ja. Zamujate pol ure, vas čakam, kaj za to. Ne, zadnji pol čakajo drugi. No, tista mi je dala 3, ostale imam 4, 5. Ena najbolj huda je rekla, ker sem tako zelo kritična oseba, vam dam od 4 do 5, ste me pa šokirali do konca, mislim. Skratka, same pozitivne informacije. 5, ogromno 5. Odlično. In tudi kaj napišejo, recimo jaz ne vem nič, ženski povem, kako je bilo v prejšnjem življenju, ona konča v jarku, raztrgajo jo črni ptiči in pravi, a to je to, da se jaz še danes bojim ptičev? Ja, verjetno, a ne, recimo, tako da... No, mogoče preberem. Ja, lahko eno od 10, 20. Recimo, Aleksandra, zahvaljujem se vam za branje mojega dušnega zapisa. Sem morala malo prespati in razmisliti, zato vam šele sedaj odgovarjam. Vaše branje dušnega zapisa mi je pomagalo, da sem dobila odgovore na vprašanja, zakaj se mi dogaja, kar se mi dogaja. Nekaj stvari sem že vedela, večina pa se mi je razkrila ob branju dušnega zapisa. Res vse drži, kar je bilo povedano. Nekatere stvari sem že razrešila, druge pa me še čakajo. To bo izredno lepa iztočnica za prihodnje leto, saj zdaj vem, kaj moram delati na sebi. Skratka, dobijo eno potrditev in pa eno iztočnico za rešitev svojih težav. Ja, in za boljše življenje, da sploh vejo, a dejansko jih prečekiraš, rentgensko jih preslikaš in rečeš, aj, to je v redu, sam ve, a ne, da se vidi. Potem, a ne, če človeku kaj ne gre, spravi naslednji korak, ali pride na regresoterapijo, da delamo 1 na 1, ali pa gre v online ključ do duše, ne, pa druge programe, da se sam nauči, da čisto sam dela, a ne, na sebi in lahko tudi na drugih. Prej smo omenili tudi otroke. Ja. Bi morali starši poznati dušo svojega otroka? Joj, mislim, da res bi mogli. Sploh pa, da ga znajo vzgajati. Toliko so otroci različni, knjige so pisane za vse enako, ampak ne delujejo stvari pri vseh enako. Tako da jaz imam tudi 3 otroke in že pri prehranah so drugačni. Nikoli nisem silila nobenega nič, da more na vsak način neko redič jaz, ampak sem naredila solato in paradižnikovo solato, recimo. Pri enemu sem mogla zbrati tako finto, da je bilo najprej solata na mizi in pol se je še kuhal in pok je bo toliko bi rad jedel, je kar pojedu, a ne? Kdaj bo kosilo? Vse že na mizi. Je se sam solata. Ja, se pojeste tisto jejte, če ste lačni. Tako da pri enemu rabiš čist drugačen pristop in če vidiš, kakšna duša je, mu lahko res si v oporo, da ga spoznaš in ti novodobni otroci so dosti iz teh dušnih, zvezdnih in galaktičnih dušnih skupin, ki jih opisujem v knjigi. In tudi to vidite, vi nekomu berete. Ja, lahko se mi pokaže že dušna skupina v 1 uri, lahko pa potem starša povabim, ker to je zelo, zelo dolgo obsežna tema, da se pač sam nauči, dobi nihalce, dobi vse te obrazce, vprašanja, a ne, in kaj ne išče in kako ne prečekira. Tako da tudi to je varianta, da se ljudje kar sami naučijo. Tako da dejansko jaz pa zadnji pregledam, kar so odčitali za svoje otroke, za svojega partnerja, za sestre, brate in tako naprej, da jim lahko so v oporo ali pa pomoč ali pa v usmerjanje za naprej. Kaj pa branje dušnega zapisa? Je to dovolj, da samo enkrat ali se le ta spreminja in je potrebno branje dušnega zapisa večkrat? Ne, jaz nikoli, samo enkrat in dost.
pri meni, ne vem, ljudje me sprašujejo, ne vem, kje berejo in so me zamenjali s kom drugim, a pol je to treba večkrat, ne? Ne, enkrat v življenju naredimo, ne? Ker jaz preberem matrico, se pravi skelet, ne? To ostane vedno enaka, imaš 20 ali imaš 80 let. Se pravi, jaz bom enako povedala darmo človeku, ki ima 80 let in ko jih ima 15. Zdaj, če je ta pri 15-ih, ima dosti časa, da deluje po svoji darmi, da se odloči za ta prav poklic, da si izbere stanovanje ali hišo ali tako. Se pol ljudje rečejo, aha, se res mi to bolj ustreza. En mi je čisto ustrezalo, recimo življenje v Nebotičniku, ne vem, 8. nadstropju. Ja, rekel, uživam tle, jaz imam super razgled dol na celo dolino. Jaz bi bila pa pri zemlji, ne rada, blizu, pritličje. Jaz imam drugače kot on. Midva ne morava zamenjati. No, mlajši, ko je, bolj mu lahko pomagaš in to se ne spremeni nikoli. To ostane. Vse, kar se spreminja, je človek, ki je sam vrtnar svojega vrta. Recimo, jaz bi takole rekla, vaš vrt na Štajerskem ima rad take in take rastline, take jabke posadite, na Primorskem rabi drugačno. Drugačne, vsi smo drugačni in to vedno ostane, jaz samo enkrat v življenju. Potem pa lahko na druge načine delam prognozo, ne samo za eno leto, to je pa karmična prognoza, to pa ni branje dušnega zapisa. Pol pa lahko z drugimi storitvami ali pa partnerska karma, to traja samo pol ure in je tudi pol od cene od branja, ampak to naredimo pol. Eni hočejo, jaz bi rada sem vedela partnersko karmo. Ne, jaz samo tvojo dušo berem, njega nimam. Tisto bo pa pol. Mogoče se še dotakneva samo revije, ki si jo prinesla zraven. Ki sem jo prinesla, ja. Evo, aha, tole revijo, ja, to je zanimivo. Se pravi, v tej reviji opisujem tudi dobo Atlantide in naše duše, mnoge duše, vladari, kralji in kraljice, bogovi in boginje, ki so živele že za časa Atlantide, so zdajle med nami, rojevajo se otroci, prihajajo dol, da nam bojo popravili, izboljšali tale svet. Mi imamo tlele dosti zvezdnih duš, ki bojo izboljšale ta planet pred tem, da ga ne uničimo. Tako da ja, vabljeni tudi k nakupu te revije, ker tudi na strani 77 čudovit članek pišem ravno, kako je bila tista družba pravična, zakaj je bila pravična, zaradi teh ravnotežij energij, ki so bile takrat in zakaj, kako so negativne duše uničile to Atlantido in krivdo, na en način kolektivno krivdo nosijo ali pa nosimo mnogi, katerih se nam je v regresiji spomin na ta čas, na to zlato dobo nekako prebudil in se tega rešujemo, da lažje živimo. Skratka, dragi moji, vkolikor ste se navdušili, da bi se le odločili za storitev branje dušnega zapisa z Aleksandro, boste naredili sebi veliko uslugo, lažje živeli in pa seveda spoznali samega sebe, kajti spoznati in poznati sebe, svojo dušo, dušne darove, hotenja in tudi pomanjkljivosti, ki jih potem lažje sanirate in odpravite in da lahko skozi življenje na malce lažji način koketirate z življenjem preko službe, odnosov, hobijev. Skratka, odločitev za storitev branje dušnega zapisa z Aleksandro vam je lahko odlična odskočna deska za izboljšanje in uspeh in pa seveda tudi za napredek. Skratka, Aleksandra, veliko sva povedali, vse več pa lahko naši gledalci in gledalke vidijo in pa preberejo na spletni strani www.omgarden.si, pokličejo in v nadaljevanju tako. Hvala lepa. In zopet kmalu ob sredah je Čajanka za dušo in zopet bomo z vami, drage gledalke in gledalci. Za danes pa hvala lepa za pozornost, pazite na se, bodite zadovoljni samim seboj in pa srečno do prihodnjič.